blagovna znamka, pa vidi, veš kaj, tale nalepkica, tole je blagovna znamka, vidiš, to je blagovna znamka, ta je zaščitena v, z intelektualno lastnino pri, pri ministrstvu za gospodarstvo. To je blagovna znamka. In to se plača vsakih 10 let, se plača za blagovno znamko, če jo, če jo hočeš imeti. Mi jo že imamo 30 let. Yeah.